Tokrat v občinskem informatorju. Svetniki občine Hoče Slivnica podprli direktorico Mariborskega zavoda za turizem. Mariborski svetniki potrdili obnovo ljudskega vrta. Ruški svetniki podprli investicije. 39. rezi stare trte zima ne bo preprečila. Mariborski dijaki v finale tekmovanja Tuševa zvezdica. Rekreacija za starejše občane Hoč. Grafika včeraj, danes, jutri. Dobrodelne rokezije s Tadejem Tošem. Lepo pozdravljeni. Tokrat začenjamo v Hočah. Občinski svetniki so na 23. redni seji izrazili podporo direktorici Zavoda za turizem Maribor Pohorje Doris Urbančič-Vindiš. Temu je sledil nenadni odstop članice sveta zavoda Anite Arzenšek. So pa na tej seji sklenili tudi uvesti novosti. Vindiševa je dobila podporo večine svetnikov občine Hoče Slivnica, kljub temu, da je razpravo pred odločanjem odprla Arzenškova, ki je kot članica sveta zavoda opozorila, da dvomi v delovanje zavoda za turizem oziroma v njegovo vodenje. Da dvomi v zastavljene cilje po povezovanju in sodelovanju z vsemi občinami so ustanoviteljicami, saj da v gradivih, ki jih je pregledovala, občine Hoče Slivnica skoraj da ni bilo. Njenemu pozivu k razrešitvi direktorice so sledili pozivi k podpori, ki jo je naposled izrazilo 10 svetnikov in svetnic, zato je Arzenškova odstopila. Ko sem prebrala usmeritve in program dela poslovni načrt za leto 2018, občin so ustanoviteljic v tem ni nekako zajeto. Zato sem tudi predlagala na današnji seji, da podpremo njeno razrešitev, ampak ker pač mnenje kolegov je bilo drugačno, ne vidim več smisla, da se trudim, da bi uspeli na tem področju in zato sem tudi podala odstop z mesta v svetu Zavoda za turizem. Ta je, kot je poudarila, nepreklican. Na drugi strani pa je bila z izglasovano zaupnico zadovoljna Vindiševa. Zadovoljstvo zagotovo je, ker namreč, kot smo že milijonkrat povedali, razlogo za razrešitev ni. Tako da jaz se bom še naprej trudila, to je v bistvu vedno znova zagon. Mislim, da toliko polen, mislim, vem, da nihče od predhodnih in predhodnic na mojem delovnem mestu, ki ga trenutno zasedam, ni imel takšnih zasedanj, predstavitev in vsega tega. Tako da imam pač težjo vlogo, ampak s tem v bistvu nekako hitreje rastem kot nekdo drug. Med ostalimi točkami dnevnega reda pa so se svetniki odločili uvesti tudi dve pomembni novosti. Najprej so 17 glasovi za odločili, da se občina Hoče Slivnica priključi medobčinskemu uradu za varstvo okolja in ohranjanje narave. Še posebej zdaj, ko se zelo intenzivno razvijamo in z Magno in z vsemi temi stvarmi, hočemo dobiti realne podatke, čim več podatkov, čim več spremljati, zaradi tega tudi ljudje in mi vemo, na čem smo, se pravi, monitoring je tista osnova. Poleg tega samo rad je v tem predelu, v tem regiji je najbolj kadrovsko, strokovno usposobljen. Naslednja od prednosti bo dvakrat boljša možnost za pridobivanje subvencij pri energetskih obnovah. Dejstvo je, da zdaj smo upravičeni po pravilih sklada, javnega sklada, 20% subvencije, če vlagate v obnovljive vire ali pa toplotne zaščite, vkolikor ste med temi, ki imate to pravno urejeno, subvencija znaša do 50%. Priključitev k medobčinskemu uradu bo občino Hoče Slivnica stala 1250 evrov letno. Druga novost, potrjena na tokratni seji, pa je, da bodo začeli uvajati participativni proračun, saj si želijo, da bi občani soodločali o porabi dela občinskega denarja. To za nas pomeni nekje rang 100 tisoč evrov za 5 krajevnih skupnosti, gre pa predvsem za te manjše projekte, ne vem, kje bi bili kakšni koši, kje bi bile potke, bodi si za turizem, ne vem, nekdo vidi, vete, kje, mi imamo ogromno Pohorja, je pod nami, kje bi bile kakšne table, kje bi bile vse te stvari, ki se lahko pali zelo hitro v dejanje. Predloge bodo zbirali po krajevnih skupnostih. Mariborski svetniki o podpori direktorice zavoda tokrat niso odločili. So pa ponovno obravnavali obnovo ljudskega vrta. Zdaj so potrdili projektno dokumentacijo obnove zahodne tribune ter delne obnove severne in južne tribune. Projekt je ocenjen na približno 5,7 milijona evrov.
187.500 evrov bo doniral NK Maribor. Mariborska občina bo zagotovila slabih 5,5 milijona. Večino z najemom posojila, ki so ga že potrdili ob sprejemu proračuna. Čeprav se je o obnovi ljudskega vrta zvrstilo že kar nekaj burnih debat, tudi tokrat ni šlo gladko. Pri ljudskem vrtu nekako podjetje, ki to delalo dokumentacijo, je brez nekih referenc, ni podalo že, kaj je pač do zdaj delalo na področju dokumentacije, tako da pač tako pomembno investicijo, ki bo največji gradbeni projekt v Mariboru, dela nekdo, ki pač dobenega objekta referenčnega še ni zgradil v Mariboru, oziroma ni dokumentacije pripravljal, je malo neresno, tako da pač ne vemo, kakšen je bil izbor. Moram reči, da je ta dokument zdaj korigiran v tem smislu, kot so bile pripombe dane na prejšnji seji, tako glede finančnih sredstev, glede popravka davka na dodano vrednost, vložka nogometnega kluba in vse je bilo pravzaprav popravljeno, res pa je, da so bile upozorjene še na nekatere drobnarije, ki pa ne vplivajo na končno ceno projekta in tudi ne na same elemente financiranja. Dokument so potrdili brez glasu proti. Po burni razpravi so svetniki naposled potrdili tudi dokument identifikacije investicijskega projekta, tako imenovani DIP, za energetsko sanacijo 24 javnih objektov v lasti občine. Gre predvsem za šole in vrtce. Svetniki so opozorili na pomanjkljivosti. Ni dobro bilo opredeljeno financiranje tega, ker je bilo predvideno v tem dokumentu samo v enem letu, česar seveda občina ne zmore, da imamo tu v osnovi predvidenega samo enega zasebnega partnerja, to je Petrol. Mi bi želeli, da bi bili variantni predlogi izdelani, da bi se še kaj pojavilo. Cel čas razprave je bilo že znano, pač, da je to dokumentacijo pripravila ta zasebnik, ki bo ta posel dobil, ni se pa zasledoval javni interes, da bi tukaj pač energetika Maribor in pa občina preko toplovoda sama to zgradila, zakaj bi moral pač neki zasebnik biti en posredni člen med javnim podjetjem kot energetika in pa tem javnim zavodom, osnovno šolo oziroma vrtcem. DIP je sprejet z nekim podsklepom, da tam, kjer je v bližini daljinsko ogrevanje, da se to mora obvezno delati z daljinskim ogrevanjem in z proračunskim denarjem. Zdaj, kaj to pomeni, moramo narediti tehnične in finančne simulacije, to konkretno gre, mislim, da za dva vrtca pa tri osnovne šole, tako da, ko bomo simulacije naredili, bomo videli, če je pametno imeti sklep, ki je a priori, ki ne izhaja iz empirične analize. Analizo stanja na Zavodu za turizem Maribor Pohorje in morebitno razrešitev aktualne direktorice Doris Urbančič-Vindiš bodo obravnavali na ponedeljkovi izredni seji. Je pa župan komentiral izraženo podporo, ki so jo direktorici izkazali na občini Račefram in Hoče Slivnica. Pravi, da je to absurd. Občine, ki ne dajo nobenega denarja za mariborski turizem oziroma za turizem, v regiji odločajo o stvarih, vezena dajem pa Mariborska občina. Ne. To so ne nelogičnosti, ki se vlečejo iz mandata prejšnjega župana. Tu je zdaj situacija zelo zanimiva, ampak ni problema. Zdaj bomo lažje izstavili račun za leto 18, pa lažje izstavili račun za pretekla leta, ko pač občine niso sodelovale pri financiranju Zavoda za turizem. Še kar nekaj perečih tem pa sledi v marcu. Sredi meseca naj bi na izredni seji razpravljali o postopku prodaje Farmadenta ter o načrtih glede mariborskega letališča. Na redni marčni seji pa naj bi spet reševali prostorsko problematiko mariborske knjižnice. Še na sejo občinskega sveta občine Ruše. Potrdili so letni program športa, obravnavali končna poročila nadzoru, v svojih vrstah pozdravili novega člana in izrazili podporo načrtovanim investicijam. Potem, ko je v začetku januarja odstopil Jernej Brgles, so člani občinskega sveta na tokratni seji potrdili mandat Aleksandru Brunčku. Med ostalimi točkami dnevnega reda so svetniki dopolnili letni načrt ravnanja s stvarnim premoženjem, s katerim lahko občina pristopi k nakupu parcele iz stečaja ob objektu bivše gostilne Mulej.
Nadalje so na tej seji poudarili, da občina nasprotuje selitvi upravne enote iz centra mesta v objekt ob hotelu Veter, ki ga je pred kratkim kupilo ministrstvo za javno upravo. Potrdili so letni program športa. Župan Uroš Raspet je prisotne seznanil v predlogu, da se stara telovadnica v Ruški osnovni šoli nameni za borilne športe ter ustrezno opremi, čemur vodstvo osnovne šole nasprotuje. Obenem pa se je pri obravnavi prizadevan za več športnih aktivnosti za mlade, svetnikom zahvalil za podporo pri postavitvi drsališča. Med investicijami so najprej obravnavali gradnjo kolesarske poti, če tudi ta trenutno miruje zaradi zimskih razmer. A občina med tem usklajuje dogovore z lastniki mejnih parcel in pridobiva gradbeno dovoljenje za premostitvene objekte. Za obnovo Doma kulture je že v izdelavi dokumentacija, prav tako za obnovo mrliške vežice na Ruškem pokopališču. Občina Ruše je izrazila interes za zemljišča, na katerih se nahaja letni oder. Ta so namreč še vedno v lasti državnega sklada kmetijskih zemljišč. Prav tako pa so se na tej seji seznanili, da v Ruše prihaja nova trgovina. Družba Hofer jo bo gradila nasproti hotela Veter. Pri obravnavi končnih poročil nadzora so na tej seji izpostavili višanje sredstev občine za oskrbovance v domovih za starejše, opomnili so na izostanek poročil nekaj športnih društev, hkrati pa, da so jih nekateri pripravili zelo na hitro. Ob koncu seje pa je župan Raspet svetnikom in občanom čestital za pridobljeno nagrado Zlati kamen, s katero so postale Ruše najbolj razvojno prodorna občina v vzhodni Sloveniji. Zdaj pa k tradicionalnim mariborskim običajem, ki jih, kot kaže, niti politika, niti vreme ne bosta onemogočila. Letošnja 39. res stare trte bo, če tudi bo meter snega, se bo šavljiv mestni viničar Stane Kocuter. Res najstarejše trte na svetu se tradicionalno opravlja na zadnji petek februarja ali prvi petek marca. Letos bo 2. marca. Guinnessova rekorderka je v svoji rodni dobi preživela že mnogo veliko bolj intenzivnih zim, kot je trenutna pošiljka snega, je uvodoma poudaril Kocutar. To seveda pomeni, da so tudi res že opravljali v snežnih razmerah. Letos nas čaka to delo v pogojih zime. Bomo videli, ne? Bo vse tako, kot je bilo nekoč ali pa vedno. Če bi pa bilo res karkoli narobe, da bi bilo recimo meter snega ali pa kaj podobnega, pa bomo priredili in sam dogodek kot podelitev teh rosk in listin prejemnikov letošnjih cepičev uredili drugače v toplem prostoru. Stara trta je, ne glede na vremenske razmere, v dobri kondiciji, tako sta ocenila mestni viničar in trtin gospodar. Vinska trta kot taka prenese zelo nizke temperature, minus 20, minus 25, brez nekih resnejših težav. Težave se začnejo takrat, ko recimo ohladitvi sledi relativno dolgotrajna otoplitev, pa potem recimo spet ohladitev. Več let zaporedoma smo imeli že zelo pomladansko vreme, v začetku marca, ali zdaj se kaže bolj zimsko vreme, ampak ni problema. Mi bomo opravilo vse na simbolni ravni opravili, časa je pa dovolj, da se tudi fizično najstarejša trta poreže. Če bodo v petek 2. marca izrazito ekstremne vremenske razmere, bo sprejem protokolarnih gostov, denimo vinskih kraljic in vitezov vina, potekal v hiši stare trte. Prav tako bodo v takem primeru pod streho podelili rozge. Letos 9. V tem dnevu bomo podelili certifikate predstavnikom 6 slovenskih pridobitvenikov te trte in pa 3 tujim, tako da protokol bo v tej smeri nekako nadgradnja, sama v letošnjem letu pa vezana na predstavitev teh, ki prejmejo cepič in ki se bo imeli možnost tudi potem pri nas predstaviti za svojo turistično in pa gostinsko kulinarično ponudbo. Posebnost letošnje rezi pa bo tudi prikaz hladnega stiskanja groznih pešk iz grozdja stare trte. Kulinarične mojstrovine ustvarjajo, oblikujejo pa tudi snujejo na Srednji šoli za gostinstvo in turizem Maribor. Tam smo spremljali tekmovanje za Tuševo zvezdico. Mariborski dijaki so si za rdečo nit izbrali generala Rudolfa Maistra.
Dijaki in dijakinje so bili postavljeni pred izziv, kako s kombinacijo znanja z področja vseh programov srednje šole pripraviti skupen turistični produkt in ga predstaviti na interaktivni način, ob katerem je treba zadovoljiti goste. Tema je vsekakor bila naš Rudolf Majster in smo pripravili nekako pohod Rudolfa Majstra iz gozda na koline, kar je predstavljeno z divjačino, ki nekako tudi okrog ta zelena barva drobtine predstavljajo gozdove. Potem tudi raviol je polnjen s tradicionalno slovensko jedilo krvavico, potem zraven še ajda spiro, korenček, ohrot, omaka rdečega vina, bučni pire, espuma zelene, čipka z jedilnega oglja ter pena z rdeče pese. Krožnik smo pripravili predvsem kar cel mesec, dosti stvari smo spremenila. Zdaj, kaj pa je najbolj težje, pa je bilo menda nasloh vse skupaj kombinirati, da bi bilo neki smisel, kako dobiti recimo ven čim bolj ta naslov teme, kak smo imela. Ne. Pripraviti pa ni bilo tako težko. Edino, kaj je bilo problem krožnika, je bilo, da je zelo dosti komponentov je bilo gor, ki smo mogli jih pripraviti. Tekmovalni krožnik je bilo treba primerno postreči in predstaviti lokalno avtentično zgodbo. Morala sem pripraviti pogrinjek, zložiti prtiček, potem zraven pribor, potem samo dekoracijo na mizi in pa potem naliti vodo ter pa postreči vino, na koncu pa še postreči krožnik. To pa je moralo biti lepo uklopljeno, zapakirano v turistično zgodbo, na kakšen način. Predstavila se Maribor, te generala Majstra. Na bolj zanimiv način, da ni bilo tako preprosto, da si vsi predstavljajo generala Majstra kot nekakšnega vojaka, ampak je bil tudi veliko več, bil je umetnik in smo želeli to tudi predstaviti na našem krožniku. Priprava in predstavitev je potekala pod strogim nadzorom članov strokovne komisije z področja kulinarike, gostinstva, kuharstva in strežbe. Ocenjujemo pa predvsem najprej z vidika gosta, kako smo postreženi, kakšen je okus in izgled krožnika. Seveda mora pa komisija pogledati tudi strokovnost, kar pomeni, da je treba pogledati, kako se miza pripravlja, ali so vilice, krožniki pravilno razporejeni, ali so uporabljeni pravilni kozarci, ali je primerno vino bilo izbrano k pač ustreznemu krožniku hrani. Na drugi strani pa kuharska ekipa spremlja tudi delo v kuhinji. Kjer niso preverjali samo sestavin, ampak tudi hranilno vrednost in celo skrb za zmanjševanje količine odpadnega materiala. Takšne preizkušnje so, kot je ocenil ravnatelj Mariborske srednje šole za gostinstvo in turizem, izredno dragocene. Tako za dijake, ki si nabirajo izkušnje in se primerjajo s konkurenco, kot tudi za splošno turistično ponudbo Maribora. Smo zelo veseli, da je tu što prevzel pokroviteljstvo in da je tekmovanje tudi na ta način, kot je. Ker je edino, ki veže vse poklice, ki so v gostinstvu, se pravi turizem, kuharja, natakarja. Jaz vedno verjamem v moje dijake in moje mentorje, je pa prav, kar tudi stalno povdarjam, ne zmaga tisti, ki je najboljši. Ne glede na lokacijo, ne glede na to, kdo tekmuje. Kajti mladi so najbolj občutljivi, če pride do kakšnih napačnih odločitev in napačnega ocenjevanja. Člani komisije so odločili, da si mariborski dijaki z izkazanim znanjem in inovativnostjo zaslužijo prvo mesto. Tako so se uvrstili v finale marca v Radovljici. Zdrav duh v zdravem telesu. Tega se vse bolj zavedajo tudi starejši, ki jim telesna aktivnost prinaša vitalnost. Pravijo, da moraš z leti biti vedno bolj motiviran, da ostaneš aktiven, a da se splača, saj telesna dejavnost pomembno vpliva na zdravje. Zato v občini Hoče Slivnica vsak teden prirejajo rekreacijo. Mi smo jih obiskali na dnevu odprtih vrat. Različne oblike vadbe in rekreacije izvajajo vsak teden v kulturnem domu Hoče. Tokrat so izbrali ples. Pravijo, da tam poživi telo in duha. Prvič, bolniška ima z nami manj težav, ne? Pa mi se bolj še počutimo. Me kar veseli, da že za 15 let se rekreiramo v tej dvorani, sicer nas je tak od 45, no od 15 do 45 nas je prisotnih, kak pač katere, vede, ko je. Ko smo že bolj v letih, pa nekaj enkrat enemu nekaj fali, enkrat drugemu, pač se trudimo, da se nekako izpostavljamo, seveda delamo to za sebe, za zdravje. Zberejo se vsak torek in izvajajo prilagojene vaje za starejše. Usmerjene so za proti osteoporozi, potem
za moč, hitrost reakcij, skratka, da bi ostali čim bolj dolgo gibčni in aktivni. Sicer pa jim tedensko srečanje ob rekreaciji in vadbi prinaša tudi skupno druženje. Po rekreaciji si bomo gledali likovno razstavo. V hramu kulture jo je pripravil domači umetnik Oto Vogrin. Še vedno ga navdušuje grafika, občudovali pa so jo tudi obiskovalci. Grafika je njegova neizmerna strast v vsakem odtisu posebej. Presenetljivost tega, kar bo pravzaprav prilezlo ven iz odtisa, je vedno znova presenečenje. In ta strast, ko človeka prevzame, je to verjetno kot neka strast tudi do drugih stvari. Tisti, ki grafike pa ne poznajo, pa mogoče samo to še neizmerno večje. Na razstavi je bila grafika včeraj, danes, jutri, s čimer je Vogrin prikazal procesni razvoj te vrste likovne umetnosti. Tudi zaradi otrok, da vidijo ta procesna znanja, ker ko jim v šoli govorimo o grafikah, pravzaprav predstavlja to za njih nek abstraktni pojem. Ko bojo pa videli odtise, matrico, postopke, orodja, jim bo pa ta stvar bližje in tako kot sem tudi že več katalogih napisal, da pravzaprav lahko imaš rad samo nekaj, kar poznaš. Dela na razstavi so spoznavali tako domačini kot obiskovalci iz sosednjih krajev. Umetnost lahko vsak posameznik začuti po svoje in si lahko po svoje tudi stvari interpretira. Zelo prav, da imamo tudi strokovno razlago, ampak na tisti najglobji ravni pa mislim, da se vsakega posameznika neka stvar dotakne čisto po svoje in čisto individualno. To je nekaj čisto drugače, ne? To je več stvari pravzaprav danes bilo. Eno šolanje, kako se ta grafika gleda in na kak način se grafik izražejo, to je seveda zelo fajn, da se naučimo pravzaprav to umetnost gledati. Drugo pa je, ker so kar všečne zadeve in pa seveda najbolj zanimivo je pa razmišljanje in izražanje teh umetnikov na te načine, ko jih zdaj, ko so za nas druge umetnike, ne, ki se ukvarjamo bolj z risanjem, ne, manj znane, ne, in seveda se tudi kaj naučimo. Zelo mi je všeč to razlaga, ker smo laiki, ko tak nič ne vemo, odlično, koliko se tudi naučimo tu zraven. Je pa krasno. Na strokovni način pa je razstavo, sicer popolnoma različnih avtorjev, pregledal in komentiral likovni kritik. Četudi so izbirali različne motive, jim je skupna strast raziskovanja grafičnih tehnik. Je vsak zase mojster v teh svojih grafičnih tehnikah. Recimo Oto Vogrin predstavlja dejansko didaktično vse grafične tehnike, s katerimi se je ukvarjal in nekatere so tudi skrajno težke, na malih formatih. Likovno ustvarjanje sedaj skozi razstave, publikacije in predavanja prenaša na mlajše rodove. S svojimi deli pa je dopolnil razstavni prostor Selniškega hrama kulture. Ta hram kulture, recimo, ko smo začeli, smo imeli neke ideje, kaj bi se nam dogajalo, skratka, tega je bilo veliko, ne? Ampak z tem, kar se zdaj dogaja zadnje leto, zadnje dve leti, smo še mi presenečeni, da se zmeraj nekaj dodaja. In likovne razstave kot takšne še že dobili neki svoj dom, sedaj imamo še pa grafike recimo in ta stena, ko ste videli, je kot nek atelje, nekaj ga lahko postaviš, potem se pač razstavi, pa zopet ima drugo funkcijo. Tako združujejo širino področja kulturne ustvarjalnosti, od ljubiteljske do akademske. Umetnost se lepo povezuje z dobrodelnostjo. V SNG Maribor so člani Rotary kluba Maribor Grand priredili kulturni večer s Tadejem Tožem in Rokezijami. Prejemnik dobrodelne donacije je bilo Mariborsko humanitarno društvo Upornik. Na samem dogodku pa so že 18-tič slovesno podelili štipendije iz Rotarijske fundacije Leona Štuklja. Osrednji gost večera je bil Tadej Toš za sedbo The Band. Tokrat je znan stand-up komik in igralec z uroke poezije Franceta Prešerna. Te je obogatil z ritmom, melodijo in energijo. En, dva, tri! Pozna noč, temno razjasni gitare roka. Sicer pa so tokratne rokezije bile v znamenju dobrote in pomoči. Sam pa pravi, da je pomoč vrednota, na katero se vedno rad odzove, posebej, če gre za ljudi, ki jo resnično potrebujejo.
to predvsem razumem kot eno svojo osnovno človeško dolžnost celo, ne samo, da bi mi zdaj to nekaj pomenilo, menim, da je to v življenju potrebno pomagati tistim, ki pomoč potrebujejo po svojih najboljših močeh, seveda, ne? In iskreno z odprtim srcem. In tu se zmeraj rad odzovem na taka vabila. Rotary klub Maribor Grad je za izkupičkom od prireditve znova pomagal. Gospod Boris Krabonja, mislim, da je že dobro poznan v mariborskem okolišu in bom rekel, ravno zaradi njegovega zavzemanja za humanitarnost smo se odločili, da bomo današnja sredstva namenili njemu. Jaz moram reči, da sem zelo počaščen, da se je Rotary klub in pa podjetje Selmar odločil, da bo seveda na ta način tudi pomagal uporniku. Moram reči, da so se v pravem času ponovno ozvali, ne, tako da očitno imamo uporniki srečo, ker ti zdaj že spet na malo finančno škripa, zdaj kakorkoli že, jaz mislim, da je to še en dokaz več, da dobro delamo, da smo prepoznavni tudi pri tako velikih humanitarnih organizacijah, kot je Rotary klub, da očitno pač vzbujamo neko zaupanje in moram reči, da mi je to v posebno čast. No. Ob tej priložnosti so člani Rotarijske fundacije Leona Štuklja podelili štipendije. V zadnjih letih smo nekako uspeli, da podelimo več kot 10 štipendij, do sedaj dvakrat 11 štipendij v letošnjem letu, letošnje leto je pa pravzaprav najbolj uspešno, pa smo podelili 13 štipendij. To je bil še eden rotarijskih večerov. Poglejmo, kaj se ta konec tedna dogaja v naših krajih. Ta vikend lahko izkoristite za obisk poročnega sejma. V mariborskem hotelu City se bo predstavljalo okoli 40 ponudnikov raznovrstnih storitev za tiste, ki načrtujete poroko. Prav tako skozi vas vikend lahko v dvorani Tabor spremljate 10. Slovenija Open mednarodno tekmovanje v tekvandoju. Imejte se lepo in prijeten konec tedna. Nasvidenje.